Lepo pozdravljeni. Moje ime je Lili Sorum in beseda bo danes tekla Francetu Prešernu. Rojen je bil v znamenju strelca 3. decembra 1800. Koliko je že tega. Pričeli pa bomo z njegovimi osebnimi numerološkimi števili. Te izračunamo iz vrednosti njegovih črk imene priimka in rojstnega datuma in vidimo, da imamo kar nekaj trojk, šestic, devet. Vsa ta števila so zelo čustvena, vsa ta števila zelo verjamajo v dobro, v dobroto, tudi v pravljice, zato je tudi gospod Prešeren veliko krat se verjetno ujel na limance, marsikateri lepi obljubi. Lahko bi ga primerjali z igralcem Robinom Williamsom. Kajti, ko je bilo življenje dobro, je bilo res the best, ko pa je bilo slabo, je bilo pa res slabo in proti koncu življenja sta se obadva borila z depresijo in z negativnimi občutki, ki jih to vrstne kombinacije števil prinese s seboj. Gospod Francet Prešeren je bil izjemno ustvarjalen, kreativen, verjel je v nemogoče, verjel je v dobroto in ta njegova, bom rekla, kombinacija simbolizira tudi nekoga, ki seveda je realno zaljubljen v iluzijo. Seveda mimo Primčeve Julije ne moremo, pravijo, da je videl samo enkrat v življenju, torej punca je očitno postila izjemno dober prvi vtis. Zdi se mi izjemno lepa gesta, da njegov ogromen spomenik na Prešernovem trgu v Ljubljani gleda ravno v smeri, kjer je Primčeva Julija živela. Vemo, da je napisal Zdravljico in verjamem, da se še vedno spomnite njegovega obraza na bankovcu za $1000. Definitivno je pomembna oseba v naši zgodovini. Mi pa bomo tale posnetek zdaj nadaljevali v njegovi rojstni hiši in ga bomo zaključili z eno malo daljšo mislijo tudi ob njegovem grobu. Tule se je 3.12.1800 rodil France Prešeren. V osnovni šoli je bil tako priden, da je bil zapisan celo v zlato knjigo. Vemo, da je bil odvetnik, vemo, da je pisal pesmi, vemo, da je bil zaljubljen v Primčevo Julijo. O Francetu Prešernu resnično veliko vemo. Zdravljico je napisal 1844, izdana je bila v Blajvajsevih novicah 1848. Kljub temu, da je bil odvetnik in bi pričakovali, da bi mogel biti premožen, kot so odvetniki bili, pa je bil velikokrat zadolžen. Zato, ker je revni zastopal za ston. Pravijo, da je dobrota sirota. Njegovo življenje bi težko označili kot srečno, to je res, in tako kot mnogi je svoj sloves in spoštovanje dobil šele dolgo po svoji smrti. Stojim ob grobu Franceta Prešerna, našega najbolj pomembnega, najbolj poznanega slovenskega pesnika. Bil pa je še marsikaj drugega, ne samo pesnik. Bil je tudi odvetnik. Slišimo lahko pripovedke, kako je pomagal takšnim, ki mu niso mogli plačati in zato obubožal. Bil je tudi oče, imel je 3 otroke. Bil pa je tudi oseba, ki se proti koncu življenja vse težje soočala s pritiski, z depresijo. Bil je tudi oseba, ki je imela težave z alkoholom. Danes, ko pomislite na gospoda Prešerna, kaj pomislite? Na katero vlogo? Na kateri čas njegovega življenja? Na tisti, ki je kazal na njegov potencial, na pamet, na sposobnost, na talent, se je vendarle spremenil marsikaj, kar se tiče slovenskega jezika, književnosti in tako naprej. Ali mogoče marsikdo ga ocenjuje kot pijanca? To so vse samo vloge v življenju in tudi vsak izmed nas ima različne vloge v življenju in različna obdobja v življenju. Torej, ko sodite sebe ali druge, kako zdaj precenjujete potencial, ki se ali pa ne izrazi? Ker vsi smo Prešeren, oziroma gledate najbolj pozitivne stvari ali najbolj negativne stvari. Vedno se lahko primerjamo z drugimi in vedno bo nekdo, ki bo boljši in vedno bo nekdo, ki bo slabši. In veste, kaj je pomembno? Da tisti jaz, ki ste vi bili v preteklosti, je danes slabši ali pa malo bolj nezrel od jaza, ki ste danes. In seveda jaz, ki boste jutri, naj bo boljši. To je edino pomembno merilo.